To je neka tragična zgodba in nažalost se prepogosto ne naučimo iz tega te empatije. Še vedno mislimo, da to, kar se dogaja za stenami drugih domov, ni naša stvar. In vendar je. Ko se zgodi tak tragičen primer, se sprašujemo, ali bi ga lahko preprečili. Pogosto bi primere, kot je ta, lahko celo preprečili. Se pravi, kot smo slišali kriminalista, če bi si nekdo upal prijaviti, če bi se morda nekdo potrudil in stopil do te družine, se z njo pogovoril, videl, kaj se dogaja, to mislite? Nažalost, po dogodkih ugotavljamo in ljudje pripovedujejo, da se je marsikaj šušljalo, da so nekateri vedeli, pa si morda niso upali prijaviti. Gre ne nazadnje za nasilnike, ki se jih celo nekateri bojijo. Tako da v teh primerih zagotovo je potrebno vključiti tudi empatijo, našo zavest, da pomagamo otroku, anonimna prijava je možna. Skratka, veliko je poti za rešitev takih otrok. Gospa Kuzmanič-Korva, kakšen je vaš pogled zornega kotra centrov za socialno delo, kjer ste seveda veliko krat med vsemi možnimi ognji, ampak tudi vi ne morete delovati brez informacij? Seveda ne. Vemo pa, da vsako nasilje, ki ga doživi zelo majhen otrok, dojenčak, praktično pusti trajne posledice za celotno življenje. Celo nevropsihiatri dokazujejo, da so te posledice v možganih tako močne, da jih praktično ne mogoče popraviti, če so tako zelo poškodovani možgani. Zato mi zelo veliko pravzaprav dajemo tudi na preventivne akcije. Tisto, kar pa je na področju socialnega varstva in za centra za socialno delo najpomembnejše, je pa to, da ustvarimo zaupanje socialno mrežo. Mi najpogosteje dobimo informacije kjerkoli v socialni mreži. Se pravi, bodi si, da so to neki sorodniki, znanci, prijatelji, zdaj, če je otrok seveda vključen v varstvo, v šolo, je že mnogo, mnogo lažje. Do takih otrok lažje pridemo. Če pa je otrok izločen, če je družina zelo zaprta, če živi v neki skupnosti, ki je mogoče tudi med sabo zelo zaprta, tam pa veliko težje pridemo do kakšnih informacij in seveda tudi do otrok, ki so lahko oškodovani. Poleg tega ugotavljamo, da seveda, tako kot vsaka družba, tudi naša družba še vedno tolerira neke udarce, neke klofute, kljub temu in če se dobro spomnimo, midva se dobro spomnila ob sprejemu družinskega zakonika, ko je bila seveda prepoved kaznovanja uzakonjena, kakšen je bil pravzaprav efekt, kontraefekt javnosti, češ zdaj pa otrokom ne bomo smeli nič. Ampak vzgajati otroka s klofuto, vzgajati otroka s tem, da ga prisiljuješ, ga tudi učiš, kako bo kot odrasel pravzaprav na nek način sam ravnal s svojimi otroci. In to je sporočilo. Otrokom je potrebno se ukvarjati, ga učiti, biti prijazen, ker bo potem tudi sam lažje reševal zadeve. Nasilje je strahovit problem tudi v Sloveniji. Tukaj si moramo biti na jasnem, posebej v družini. Zanj seveda tako ni upravičila. Po drugi strani pa živimo v histeričnem svetu, ki ga seveda ustvarjamo tudi mediji, kjer je meja med empatijo in pa tudi histerijo včasih zelo, zelo tanka. Seveda je nasilje ključen problem, histerija pa včasih zamegljuje tudi možnost za to, da se neki problemi učinkovito rešijo. Kako vidite vi, gospod Nussdorfer, ta problem in seveda predvsem rešitve? Zagotovo tudi javnost prepogosto sodi o primerih, ki jih ne pozna. Ko strokovne službe ali sodišče o nečem odločijo, vedo mnogo povedati celo tisti, ki jih ni bilo poleg, ki so zelo daleč, ki ne vedo ničesar in prepričujejo celo strokovnjake, da nimajo prav. Torej, treba je tudi verjeti službam, ki o tem odločajo in tako ne bo tudi takih pojavov, kot ste rekli, histerija na eni strani, molčečnost na drugi. Torej, s pravo mero razuma, s priznavanjem tega, kaj je nasilje, dejansko se je vse preveč govorilo, da bo prepoved telesnega kaznovanja vodila v to, da otroci ne bodo odnašali smeti. Potem se pa znajde taka zgodba in javnost spremeni svoje mnenje. Kakšen je vaš pogled na to, kot rečeno, seveda ste centri za socialno delo tudi del tega sistema, ki je seveda soočen tudi s precejšno mero nezaupanja v javnosti? No, zagotovo. Ampak jaz
osebno lahko rečem, da gledam pravzaprav na ta pritisk medijev tudi z neke nemoči naših uporabnikov. Ljudje, ki ne želijo spremeniti svojega vedenja, ki ne želijo rešiti situacije, se potem v stiski seveda z enostransko zgodbo pogosto obrnejo na medije. Življenje drugih je zelo zanimivo za vse ostale ljudi in mnogo lažje je reševati probleme soseda kot svoje probleme. In jaz veliko krat pomislim, ko mediji izpostavite kakšno tako zgodbo, da je lažje povedati v javnosti, poglejte, kaka krivica se mi naredi, zato ker bi moral jaz nekaj spremeniti, tega pa ne povem. Tako da, tu je vedno tehtanje. Nekaj je seveda, bom rekla, v tem smislu, da medije odkrivate, nekaj je pa tudi potuhe tistim, ki bi morali nekaj rešiti, pa ne rešiti. Ja, najlepša hvala za pogovor obema. Ob razpletu, začasnem razpletu tega primera, ki nas je seveda vse zelo prizadel in nam naprej ravno priskanje. Kajšni bumbar je ga. Igor je brigant je pred tem, ko sem jaz prijel kamero. Ki so najbolj potrebni naše pomoči, torej prizadetih žrtev, zlasti, če so otroci. Najlepša hvala torej za pogovor in srečno. No, zdaj pa nekaj popolnoma drugega v nedeljo, 22. Igor je brigant je pred tem, ko sem jaz vklopil kamero, rekel, da je potrebno spet priti nazaj do empatije. Empatija je pa rekel, da je no, zmagal bo Andrej Šiško, ne? To je jasno. To je jasno. Se že tresejo pizditi. To smo že videli. V glavnem, empatija, je rekel Igor Ebergan, da empatija je pa sposobnost človeka, da se vživi v občutke druge osebe. Bumbar na umen! Empatija je sočutje! Ja, v redu.